5 manjan je status 64, delam že od 91. leta, rad hodim, ker se družim, mi rad, družim pa, rad berem pa, družim se. Še vedno ni bil, da ne leta moj dnezo, z obudejem in ga spet vprašala, ali je mogoče že pripravljeno. Zakaj rad hodiš v knjižnico? Da rad berem pa se, družim se, ja. Na to veselje. Sem Gregor, star sem 28 let. V VDC hodim že 10 let. V knjižnico rad hodim, ker berem tudi rad, pa družim se rad. In odhiti ta domov. Jaz sem drugače imel Oliver, 34 let. Jaz igram nogomet že od Mehenga, sem tudi Rudar igral. Pa zdaj tudi Trim ligo malo igram. Pa ko dice nabiram, tako moram malo pokazati za naš VDC, ki smo lahko enkrat prvi. Dober strelč, ne, pri njima tlele v VDC. Jaz sem Hauke Nienkerk, živim po prijatelji. Delam v VTT-ju v Zagorju, to delam v veseli. Hodim tudi v telovadnico, rad malo brcam in se družim prijatelji. To je to. Sem Nit, Kupčan, prihajam iz Zagorja ob Savi in prihajam v Vrhonodce, on je center, kako je ob Savi. Tukaj se imam zelo lepo in prišem, ker se veselim prleka in zelo uživam. Sem Sandra in je Drinanič, sem iz vlasnika, imam stara 25 let, v marcu imela vlasni dan, imam Downi sindrom in se vesela, ker gram za gore delat, se pa mi počutim tukaj. Hello, my name is Ernest, I come to... Aha, Slovenska. Zdravo, ime mi je Ernest, prihajam iz Hrastnika, 29.1940. V ostrodelovni centri že delam od 2012. leta. To sem že 4 leta zaposlen, letno svoje dve mentorce, polona paševala. Pa z veseljem grem letno šihti, čeprav ni redna služba, ampak jemim kot redna služba. Ker želim prezvjeti odgovornost mentorja, pač da jim pomagam, kako se le da. Finiš!